Hvala lepa za besedo. Spoštovana gospa Valid Zverova, dr. Lange, spoštovani gostje iz Nemčije, spoštovani vsi ostali iz vodstva inštitutov, dr. Jožeta Pučnika in Konrada Adenauerja in seveda vsi, ki ste prišli na to naše srečanje. Tema je izjemno pomembna, kljub temu, da se, lahko bi rekel, večina ljudi v Sloveniji v tem trenutku tega pomena ne zaveda. Delamo zaradi tega, ker gre tudi za zamolčano temo. Delamo pa zato, ker pač v bitki za preživetje večina državljank in državljanov ne sprašuje svoje okolice in še predvsem ne samih sebe o tem, kje so vzroki za stanje, ki ga živijo in s katerim, kot danes vemo, za Slovenijo velika večina ni zadovoljna. Zdaj, ko gre za vprašanje našega prehoda, tako imenovanega prehoda, bomo rekel, iz totalitarnega režima v demokracijo in bomo rekel, ko gre za vprašanje vseh posledic tega nedokončanega prehoda, ali pa če hočete nedokončane, pa neuspešne tranzicije, je vprašanje vedenja o tem času, pa tudi o tistem času prej, vprašanje vedenja o metodah obvladovanja totalitarne družbe, ključnega pomena. Ena od najbolj, rekel, različnih intenzivnih aktivnosti v Sloveniji konec leta 1989 in v prvih mesecih leta 1990, pred prvimi večstrankarskimi volitvami, je bilo kurjenje in mletje arhivskega gradiva. Se spomnim fotografije v takratni Mladini, spomladi z marca ali aprila, celo še začetka maja leta 1990. Takrat Mladina še ni bila v lasti Udbe, še kritičen časopis. In na strani te revije so bile objavljene fotografije teh tovornih vozil različnih ministrstev, predvsem ministrstva oziroma sekretariata za notranje zadeve, ki so bile posnete na dvorišču Papirnice Velče, kamor so uslužbenci teh ministrstev vozili uničevati arhive. In zraven je, to pa je bila fotografija, ki je bila posneta ravno na dan, ko je bilo konstituirano novo predsedstvo republike po tistih volitvah. Zraven teh vozil je stal tudi en bel Golf z registrsko številko predsedstva republike, kjer so tudi pripeljali nekaj za zmleče zadnje ure pred tako imenovanimi spremembami. Ne zato, ker bi se bali teh sprememb na predsedstvu, ampak zato, ker seveda nova garnitura ni želela biti neposredno formalno odgovorna za to uničevanje, pa so še prej to naredili. Že nekaj tednov po volitvah in potem, ko je bila oblikovana prva demokratična vlada, je vlada ustanovila delovno skupino za rešitev problema zaprtega območja Kočevska Reka. Gotenica Kočevska Reka. Tudi sam sem član te skupine. Tisti, ki ste iz Slovenije, veste, kaj je takrat pomenila Kočevska Reka in Gotenica. Poleg geografskega imena je bil tudi pojem strahu. No, kakorkoli, ko je nekega jutra ta vladna skupina prišla na to območje, smo poleg ostalih zanimivih stvari, o katerih ni zdaj časa, da bi jih opisoval, našli tudi še tam pri Borovcu eno zgradbo, napol podzemno zgradbo, kjer je imela tajna bližnja policija svoje najbolj skrite arhive. Ko smo tisto odprli, so bile police v tem objektu, v tem bunkerju, večinoma prazne, ampak prah je bil še svež.
No in nekaj 10 metrov stran je bilo eno velikansko pogorišče, kjer se je še kadilo iz zadnjih listov papirja. Je pa to bilo že nekaj tednov po volitvah. Ocene so, da se je na ta način uničilo preko 80% arhivov ministrstva oziroma sekretariata za notranje zadeve in verjetno še bistveno več arhivov službe državne varnosti oziroma slovenske tajne komunistične politične policije. In veliko vprašanje je, veliko vprašanje pa je, koliko tega gradiva je še ostalo v različnih zbirkah ali pa v lasti ljudi, ki so pač s tem včasih operirali. Gotovo nekaj tega je ostalo, v zadnjih 25 letih se je to izkazalo. So dokazi za to, materialni, različni primeri, ki je prišlo to na dan. Še posebej, ko gre za mikrofilmano gradivo, ker ni potrebno veliko prostora, da se to shrani. Tako da jaz osebno mislim, da je sicer, ko gre za originalno papirnato gradivo, velika večina uničena, ko gre pa za mikrofilme, je pa vprašanje, koliko teh kopij je, ki je ohranjeno. In zagotovo vemo, da je zelo veliko teh kopij v Beogradu. Slovenija kot eno od držav naslednjic bivše Jugoslavije podpisala mednarodni sporazum z ostalimi naslednicami že pred več kot desetletjem, pred več kot 15 leti. Tam je obveza Srbije, ki fizično poseduje te arhive, da vse tisto, kar se nanaša na posamične druge dele takratne Jugoslavije, izroči, ampak v Slovenijo večino tega ali pa pravzaprav skoraj nič od tega še ni prišlo. Ne samo zaradi ovir na strani Srbije, ampak tudi zaradi ne samo majhnega interesa Slovenije v tistem prvem, najbolj primernem obdobju, ko smo imeli levo ali pa levo tranzicijsko vlado. Takrat vemo, da ni bilo samo majhnega interesa, bil sploh nasproten interes. Ko so ljudje iz slovenskega arhiva šli dol, da bi prevzeli neke stvari, so iz slovenske ambasade to preprečili. Da ne govorimo o poskusih, ki jih niti ne poznamo, ampak se samo govori o njih. Je pa to odprto politično vprašanje, zdaj v času, ko se Srbija pogaja za vstop v Evropsko unijo. In na tej točki se bo pač stehtala aktualna ali prihodnja slovenska oblast. Ne potem, ko bo do pogajanja končala, ampak zdaj, ko se odpirajo in zapirajo poglavja, tudi poglavja o kulturi in o arhivih in tako naprej, Slovenija ne sme dati zelene luči, dokler to vprašanje arhivov, delitve arhivov ne bo rešeno. Je stvar tukaj zelo preprosta, vse pravne podlage so, če tega ne moreš šteti za kako izsiljevanje, gre zgolj za urejanje nekih civilizacijskih, medcivilizacijskih odnosov v tem delu Evrope. In tukaj seveda mislim, da lahko pravična Slovenija pričakuje tudi podporo ostalih članic Evropske unije. In mislim, da to ni problem. Problem je samo vprašanje, ali bo bolje tukaj. Ali ne bo interes v Sloveniji ravno obraten. Se pravi, zapremo vam poglavje, če nam nič ne daste. Približno v tem smislu. Mi smo odprli to vprašanje tudi v parlamentu, skušali dobiti zavezujoče odločitve državnega zbora na tej točki in spremljate to glasovanje in boste videli, kdo je za to, da se te stvari uredijo in kdo pač ne. Da nam predolg bi, glede na to, da je eden od organizatorjev te razprave, tudi Inštitut dr. Jožeta Pučnika, z vami podelil samo še en spomin na napore, ki smo jih skupaj z dr. Jožetom Pučnikom vlagali v 90-ih letih za to, da se to vprašanje uredi. Dr. Valic Zvero je že omenila Jožetovo delo pri Komisiji za preiskovanje teh povojnih zločinov. Nam pa je znano, da
je dr. Jože Pučnik v letih 96-97 pomagal vzpostaviti in ga tudi sam osebno vzpostavil stik z tako imenovanim Gaukovim inštitutom v Nemčiji, ki je takrat pa še vedno upravljal z arhivi Stazija. In z njihovo pomočjo smo potem tudi mi izdelali predlog zakona o arhivih tajne politične policije, tudi predlog zakona o ilustraciji, moram reči. Še je to skupna tematika, se eno brez drugega ne gre. Je zelo dobro pripravljen zakon na podlagi takrat že praktičnih izkušenj tega, kar se je delalo v Nemčiji po združitvi. Zakon je omogočal dvoje. Prvič, dostopnost vseh teh arhivov, tudi ukrepe za to, da se povrne, kar je še možno. In drugič je omogočil tudi vsem, ki so omenjeni v teh zbirkah tajne politične policije, da k svojim imenom oziroma k svojim dosjejem v arhiv priložijo, bom rekel, svojo plat. Tako da bi to omogočilo tudi tistim, ki pravijo, ja, so me dobili, so me izsiljevali, sem podpisal sodelovanje, ampak tega v originalnih dokumentih ni. Tako da vsak pred odprtjem, ki je to omenil, dobi možnost, da pove pač svojo plat, je to priloženo in zgodovinarji in ostali, ki se v tem s tem ukvarjali, bi imeli pač tem celovito gradivo za presoje, ko gre za pomembne stvari. Poleg tega pa bi s tem padla tudi ena od ključnih posledic dejstva, da v Sloveniji tega še nismo naredili. Dve posledici sta, s katerimi se srečujemo. Prva je ta, da, rekel zelo preprosto, danes nas demokracijo učijo tisti, ki so je takrat zatirali. O človekovih pravicah govorijo in tudi predavajo na univerzah tisti, ki so jih takrat grobo kršili. O človekovih pravicah v našem sodstvu presojajo tisti, ki so že v prejšnjem režimu kot sodniki grobo zatirali človekove pravice. In pravzaprav je to možno, predvsem zaradi tega, ker tega dela njihove preteklosti ni. Tega ni v njihovih življenjepisih, tega ni v javnem vedenju in še manj je tega v kakšnih aktih pravne države, ki bi morala to seveda sankcionirati. In če družbo usmerjajo tisti, ki po svojem vrednostnem prepričanju zagotovo, niso ne demokrati, ne zagovorniki človekovih pravic, ker taki ljudje pač zločinov, kot jih je počela ali pa kot so jih počeli znotraj Udbe, ne počnejo, potem veste, da je takšna družba težko napravi pot. In Slovenija se sooča s tem in veliko tega, kar občutimo kot vsakodnevne probleme, veliko tega ima korenine v tem dejstvu. Predstavljate si, da vaše otroke vzgajajo ljudje, ki so včasih dajali ukaze, ali pa so sodelovali pri akcijah, kjer so otroke morili. Navedem samo enega od najbolj drastičnih primerov. Druga posledica, ravno tako zelo huda, pa je to, da zelo veliko ljudi, ki je prišlo tako ali drugače v kremplje Udbe in so bili mnogi in žrtve in potem prisilni sodelavci, pa niso v bistvu naredili nič slabega, so pa na nekih seznamih in tako naprej, nima nobene možnosti, da bi opravljali svoje ime. In so tudi oni potem orodja te vladavine strahu, tako ali drugače se to potem odraža tudi pri ljudeh, ki nimajo nobenih zločinov na vesti, kot nek strah pred tem, da bo zdaj njihova okolica zvedla, pa da so nekje na nekem seznamu. In to še po 25 letih po spremembo. Če bi mi s tem upravili takoj, bilo to že zdaj daleč za nami, te vladavine strahu ne bi bilo, nihče v Sloveniji ne bi govoril o stricih iz ozadja, ker takšnega ozadja, kot je zdaj, ne bi moglo več biti.
ni bilo posledic, kot sta dvakratna ropa slovenskih državnih bank, ki jih je to omrežje naredilo, in posledično nižji standard, nižje pokojnine, nižje plače, manj delovnih mest, manjši ugled Slovenije v svetu. Zato je ta tema pomembna, ne glede na to, koliko ljudi se tega zaveda. Ni mogoče iti naprej, brez tega, da se teh spon osvobodimo. Tudi spravo slovenskega naroda, ki je potrebna. Nespravljen narod nima svetle prihodnosti noben. Ampak tudi sprava ni možna, dokler ni resnice, obžalovanja, ukrepov ali pa potez vladavine prava, in potem pride odpuščanje in sprava. Nobene bližnjice tukaj ni, in z arhivi, ta kulturna dediščina, ki se je v Sloveniji delno uničevala, delno skrivala in se še vedno skuša zapirati. Spomnite se samo teh razprav, kot so v arhivi odprti. Skratka, ta plat preteklosti, ki vpliva na slovensko sedanjost, je izjemno pomembna. Z tega vidika je tudi zelo pomembno slišati izkušnje drugih, še posebej naših kolegov, tudi sotrpino iz vzhodne Nemčije, sedanje Zvezne republike Nemčije, kjer so se zaradi dejstva, da je neka večja demokratična gmota združila se z drugo, ki je potrebovala tranzicijo. Nekatere stvari zelo dobro upravlja, ne pa vse, kot boste verjetno tudi slišali. Tudi tam so še kakšni problemi. Ko mi poslušamo o teh problemih, samo rečemo, kaj bi mi dali, da bi že tam. Hvala lepa.